Evo, dobar dan, javljam se tlele iz Zlate jame. Bog vas blagoslovil. Zdaj sem dobil v roke knjigo od Dražen Kasalo, Kontrola uma v pravnem sistemu. In sem dobil tudi poglavje, ki ga zelo pridno uporabljajo na psihiatriji. To je pa poglavje 3, magija. Evo, imate. Kletve reči, magija, okovi duhovnog ugovora, rimokatolička crkva, magijski dio, kompanija Isusova, jezuiti, Venecija, morski grad, država, edukacija je znanost, banke je novac, krađa životne sile, no to delajo na psihijatriji, kradejo življenjsko energijo. In pol še svet živih mrtvaca, Zombieland. Preberite si to knjigo. Tele vam bom zdaj dal cel šta ima, ne? Je to. To so vse resnične zadeve, ki jih uporabljajo proti nam. V okviru pravnega sistema nam je prišel povedati zelo naš človek. Evo, kar začnite brati. Kar začnite brati, boste vedeli. Evo, teli furajo, lej. Teli furajo vse. Ja. A tukaj not je tudi razložen, kaj je to oseba in kaj je človek. Človek je živo čuteče bitje, z dušo, telesom in duhom. Oseba je pa pravna forma, ki so si jo izmislili pač ljudje, ki ne verjamejo v Boga. Ajde, živo, se vidimo v naslednjem videu.